Jaz sem namreč pripričan bolj kot poznavalec, kot politik, da bo prej ali slej prišlo do trenutka, ko bo Evropska unija morala spoznati, da morajo države članice tvegati, da se odrečejo delu suverenosti, ki jim je ostala, na fiskalnem področju in na davčnem področju, da bodo to prenesle na skupne organe eurocone ali Evropske unije, da bodo nekatere to sprejele, druge pa zavrnile. Slovenija mora biti, po mojem mnenju, na strani tistih, ki bodo to odločitev sprejele. Če to pomeni Združene države Evrope ali ne, se zdaj ne bi želel izrekati. Toda to je bila vedno moja opredelitev, da bo prej ali slej prišlo do trenutka, ko bo Evropska unija prerasla v Združene države Evrope ali pa se bo nagnila nazaj v zgodovino z vsemi posledicami, ki jih to prinaša. To vam pa moram reči. In zdaj se izkazuje, da bo do tega prišlo prej kot slej. Prej, ne slej.